Nadaljujemo z naslednjo temo, in sicer znanje in digitalna družba. Evropska unija že danes vlaga napore v izboljšanje digitalnih spretnosti državljank in državljanov. Ti napori bodo še bolj prisotni v novi finančni perspektivi v okviru programa za digitalno Evropo, kjer bo na voljo 9,2 milijarde evrov za 5 ključnih digitalnih področij. Med njimi so tudi digitalne spretnosti. Vsi državljani bi morali namreč imeti možnost, da izkoristijo prednosti digitalne preobrazbe. Ustrezen nivo znanja ima namreč za posledico kompetentne uporabnike tehnologij, aktivno državljanstvo in vključujočo digitalno družbo. Slovenija ima nekoliko manjši odstotek, 77% rednih uporabnikov interneta v primerjavi s povprečjem Evropske unije, ki je 81%. 68% oseb, starih od 14 do 74 let, dnevno uporablja internet. Ključnega pomena pa je, da izobraževalni sistem uspe slediti digitalnemu razvoju, čeprav to zaradi dinamičnega razvoja ni vedno mogoče. Posledično se postavlja vprašanje individualne odgovornosti pri pridobivanju znanja za konkurenčnost v digitalni družbi. Vprašanje, na katerega zdaj odgovarjate, se glasi, bi morali v Sloveniji uvesti obvezen predmet programiranje že v prvem razredu osnovne šole. Če pogledamo trenutne rezultate, jih 61 pravi, da ne, 39 pa jih pravi, da ja. Mogoče, če pokomentiramo ta rezultat, vas je mogoče presenetil? Mal me je presenetil. Namreč jaz, mogoče publika drugače razmišlja zaradi tega, ker imajo sami zelo dober dostop do teh veščina. Ne? Ampak za Slovenijo je recimo zelo tipično, da naši mladi, ko končajo recimo osnovno šolo in pa srednjo šolo, ne, niso konkurenčni na mednarodnem trgu dela, ne? Zaradi tega, ker ne dobijo recimo računalniških znanj, ki jih recimo dobijo britanski mladi ali pa jih dobijo finski mladi, pa islandski mladi, pa norveški mladi, pa recimo v Franciji imajo tudi zelo močno te vsebine že zastopane. Ne. Da pa sploh ne govorimo o mladih iz recimo Indije, iz vzhoda, iz Azije. Ne. Torej, evropska trg digitalnih delovnih mest oziroma delovnih mest v sektorju IKT v Evropi zelo raste. Po nekih napovedih Evropske komisije bo do leta 2020 prostih takih delovnih mest, ki zahtevajo neke digitalne veščine, torej ne samo programiranje, ne to vprašanje, leti na programiranje, pravijo, da jih bo nekje do 800 tisoč praznih. Ne? In v Evropi imamo neko določeno mero nezaposlenosti, ne? Torej imamo ljudi, ki so nezaposleni, pa zaradi tega, ker se v šoli niso učili programirati, niso pridobivali računalniških veščin, ne bodo mogli upravljati teh delovnih mest. Ne? Torej bomo imeli dvakratno škodo, ne? Brezposelne ljudi in gospodarstvo se ne bo moglo razvijati, zaradi tega, ker na tem področju ne bomo imeli dovolj strokovnjakov. Ne? In pri tem pač opozarjam na to, da s tem ne želimo, a ne, s tem, ko jaz rečem, da bi si želela, da bi bili bolj računalniško, digitalno pismeni, jaz si ne predstavljam, da bomo zdaj delali hale, da bomo pač industrija bodočih inženirjev, programerjev, ne, ne gre za to. Gre za to, da vi tudi, ko delate v šolstvu, če boste učitelji, boste mogli biti dobro digitalno pismeni. Moj osnovni poklic je komunikologija, jaz se ukvarjam z marketingom, jaz moram tudi znati osnove programiranja zaradi tega, da lahko analitike na spletnem mestu spremljam. Ne. V zdravstvu je treba biti digitalno pismen, v turizmu, prej smo omenjali Airbnb, Booking, ne. Mislim, kako boste prek spleta prodajali svoje sobe, recimo, ne, če ne boste razumeli, kako te stvari delujejo. Evo, zdaj sem si vzela malo več prostora, ampak dam še zdaj sogovornikoma mikrofon. Jaz mislim, da je, mogoče si vi predstavljate, zdaj v prvem razredu osnovne šole, da bi dali kar prvošolcem, ne vem, v Pythonu, kar zaprogramirati. To ni tako programiranje. Programiranje je predvsem v smislu, da se človek nauči nekega postopka, oziroma da znaš ti v vsakdanjem življenju nek postopek. Če recimo jaz želim zdaj priti, ne vem, v Maribor, se moram, zdaj moram tudi se ostati, moram iti ven na parkirišče, moram varnostnika prositi, da mi
odpre rampo, se pravi, če ne bo odprl rampe, mora nekoga poklicati, žena if zanka, če bo on na malci, ne bom dobil, moram počakati, da bo konc malce. Nek postopek moram peljati in to je programiranje. Zdaj, naša beseda programiranje je res taka zelo huda, pa še posebej vam, ko to pravzaprav na dnevni bazi delate. Tako da, to programiranje je bolj v bistvu šola za učenje. Ne nazadnje pa pod vse te digitalne veščine pa spadajo tudi to, kar smo se že poprej na delavnicah pogovarjali, spravi, da jaz znam odgovorno uporabljati te digitalne, vsta nabor digitalnih storitev in da se zavedam svoje zasebnosti, zasebnosti drugih, da znam, ne vem, z področja intelektualne lastnine spoštovati druge stvari, da znam reševati probleme, da znam kaj poiskati. Ves nabor teh digitalnih kompetenc, veščin je potreben, da lahko, da pravzaprav greste naprej, oziroma da ste konkurenčni na trgu dela. Ja, ker nadaljujem to, zagotovo je čas takšen, da je ta naša logika vedno bolj digitalno funkcionira in jaz sem zdaj v teh letih, da sem že tudi dedek, ne, in ko moj sin je bil najbolj presenečen, ko mu je začel piskati po mobilnem telefonu in potem pogleda, kaj je, in je vnukica 15 mesecev stara se igrala po telefonu in je na Facebook naložila eno sliko z morja, ki niso želeli ravno na Facebooku deliti, kako so v vodi. In reči, se pravi, stik je zelo, zelo hiter s tem svetom zato. Jaz mislim, tukaj padamo tudi pa v del vprašanja v tem je, kakšno šolstvo imamo in reševanje nekih problemov, kar najbrž je danes trend, je v naših šolah vse premalj zastopano in jaz mislim, da tukaj pridemo v to, da bi bilo enostavno potrebno in marsikaj tega se da že v prvem razredu osnovne šole začeti reševati in skozi igro pripeljati te stvari. Sam sem imel tudi neke priložnosti v teh letih zdaj obiskati, če hočete, smo bili v Silicijevi dolini, bili smo na kitajskem Huawei-u, zadnja izkušnja iz Izraela zdaj za 1. november. Ko vidiš, ne vem, v Šanghaju 15.000 mladih v taboru Huawei-a, ne, se kar malo zgroziš, kaj se to dogaja druge po svetu, niti ni treba Šanghaj, kjer je sedeš, kjer jih govorimo o 100.000-ih. V Izraelu je recimo zanimiva izkušnja. V Izraelu grejo 19 let stari mladi v vojsko, se pa kojakom. Fant je za 3 leta, punca za 2 leta, tam obvezen vojaški rok. In če je bilo 10 let nazaj še top of the top, ko se zelo sistematično zbirajo, kaj bo kdo služil v vojaškem roku, da se tudi svoje veščine razvije, če je bilo 10 let nazaj to aviacija, se pravi piloti, so danes strokovnjaki na cyber security. In ti ljudje po 3 letih vojske, ki rešujejo do takrat še nerešljive probleme, običajno kakšno leto podaljšajo potem v vojski, potem zaključijo fakulteto. Pri 30 letih sem srečal kar precej teh milijonarjev iz njihovega zelo strukturiranega startup okolja, ker znajo te ljudi pripeljati v ta poslovni svet. 20.000 mladih iz Ukrajine dela za njih v tem trenutku in so v bistvu povezani. Tako da ja, to je področje, ki ne da bo, zaznamuje današnji dan, še bolj bo prihodnost in čim več veščin z tega področja, kajti to ni več, tako kot smo prerekli, to je osnovna človekova pravica, to bo naš način dela, tako kot je bilo se treba včasih naučiti hoditi, pa z biciklom pelati, pa plavati, je zdaj najbrž tole podobna stvar. Preden preidemo na vprašanja, se je prek slajdu je bilo eno vprašanje, in sicer, zakaj se v prvem letniku učimo elektrotehniko in ne programiranja, če pravilno razumem? Mogoče komentar na to vprašanje. Ali to bolj za šolski sistem? Ja, jaz težko komentiram zdaj učne načrte. Meni je žal, da poleg elektrotehnike se naučite tudi programirati, ampak tudi elektrotehnika je zelo pomembno področje in tudi področje, na katerem bodo v prihodnosti še veliko delovnih mest razvitih. Ne? Tako da to lahko jaz komentiram. Zdaj konkretno, zakaj je pa pri vas, mogoče, ne vem, mogoče se v tem drugem letniku pa več programirati učili, upam.
Ja, seveda elektrotehnika, zdaj, kaj se spada po to, eden v končni fazi mora znati tudi žice potegniti, ne? Eden mora znati napeljati od tiste štekdoze pa tja do omarce, pa potem do varovalk, to je en vidik, drug vidik je pa, zdaj, recimo jaz sam kot pravnik, jaz sem zelo daleč od teh naravoslovnih ved oziroma od tehničnih ved, ampak vseeno sem si doma sprogramiral čisto tak mali Raspberry Pi, ki mi odpira, zapira rolete, ampak to sem naredil zaradi tega, ker pač mi je fajn to delati, ker me zanima, ker je gušt. In dajte vprašati vaše starše, če jim lahko to doma naredite, pač boste kakaj pol leta, leto se zafrkavali sem tja, žice, mogoče bo kaj poknilo, mogoče bo kdaj zmanjkalo, elektrike, ja. Ampak tudi, mislim, vsa znanja so uporabna, jih morate spoštovati in dajte jih zasledovati, ker vse učitelji so pa že si tako zastavili, oziroma učni načrt je tako nastavljen, da vas potem na koncu četrtega letnika vas profilirajo, da jim vam dajo tako znanje, da ga lahko prodate na trgu. Mogoče še, če lahko preberem en komentar na spletnega portala sobotainfo.com, in sicer uporabnik pravi, da je programiranje potrebno uvesti v sklopu informatike že v osnovni šoli. Prvi razred sicer pravi, da je prehitro, ampak šesti ali pa osmi razred je pa zato že primeren. Naprej še uporabnik pravi, da če bi on imel konkretno programiranje v osnovni šoli ali pa srednji šoli, recimo na faksu ne bi gledal tablo pri predavanju informatike in mu ne bi bilo nič jasno. Ker tudi informatika, če se ne motim, je vse na gimnaziji, samo v prvem letniku obvezna, se mi zdi, ja. Če lahko moč tole en medklic, zakaj tudi v prvem razredu tudi uvesti nek predmet ali kakorkoli, nekih teh veščin digitalnih. Leta, jaz izvajam delavnice v okviru Centra za varnejši internet, SafeAC, od prvega razreda pa tam do osmega in potem tudi na srednjih šolah. In ko imam jaz delavnice, recimo v drugem razredu in pride fantič, tam sedemletnik in mi pokaže najnovejši iPhone X, kaj mislite, da on obvlada tako, da mu potem starši smejo oziroma, da mu lahko zaupajo, da jim da, da mu dajo tak iPhone X v roke. Napravo vredno 1000 evrov in Bog ve, kaj vse lahko naredi dobrega in seveda, kaj vse slabega lahko naredi s tako napravo. To mislim, da smo malo skregani. Kaj vse je na voljo, kaj vse starši dajo svojim otrokom in na drugi strani, koliko so otroci pravzaprav opolnomočeni, oziroma koliko imajo nekih v glavi poštimanih teh procesov oziroma kako sploh tako stvar ustrezno uporabljati. Gospod Bogovič, mogoče kako bi vi rešili nekako to programiranje informatiko v osnovni šoli, če se obrnemo na tudi vprašanje, ki smo jih predstavili oziroma mnenje? Jaz sem velik pristaš tega, da bi šole, še posebej takšna kot je vaša, morala biti vpeto tudi v neko realno gospodarsko okolje. In te start-up okolja, povezava s podjetji, odpiranje realnih problemov, kjer bo potem marsikdo se naučil tist, kar ne ve, se mi zdi je prava pot, bolj kot teoretična podlaga in potem 3/4 pozabiš do takrat, ko moraš nekaj tega uporabiti. Tako da jaz mislim, da ključna zadeva in tudi, ne vem, recimo, ko smo bili v Silicijevi dolini, ključna zgodba bo tam vsak profesor, na Stanfordu ima skupaj z študenti vsaj 3 spin-offe. Želja vseh je, da so vsi milijonari na koncu, rešujejo probleme, ogromno te povezave je. In tu mislim, da imamo mi en velik zaostanek pri nas, sam nekaj na tem področju, v svojem posavskem okolju tudi delam projekt Zavezništvo za mlade, ker ravno to delamo, da od osnovne šole naprej. En od teh projektov je bil tudi, ne vem, robotika v osnovne šole. Se ni važno, mislim, več je teh polj, kjer je treba priti do tega in hiter dati možnost, da bi nekdo potem, ko ga nekaj zanima, z pomočjo nekoga in tu po moje najbolj bi bila ravno ta gospodarska okolja, da pridemo v smer reševanja nekih problemov. In tu mislim, da je treba več narediti. Najprej berem še eno mnenje naših udeležencev v dvorani in sicer programiranje ni za vse ljudi enako. Če bi bilo obvezno, bi nekateri otroci po nepotrebnem sovražili programiranje, se v predmetu ne bi bili dobri. Kaj pravite na to? Ja, zato sem rekel, poiskati, kaj je interes koga in tam ne razvije in nadgradi bistveno več kot to, kar bo v nekem kurikulumu opisal. Gospod Lesjak, še mogoče vi.
Sej, to sem že prej omenil, programiranje kot tako, glede, to ni programiranje, ko ti kodiraš. To je vsakodnevno. Recimo, jaz sem zanim, če sem poslušal, ko sem naročen na podcast Odbita dobita na Valu 202, ko so razlagali o tem, kako se pravzaprav programira. Recimo, ko imate, ne vem, 500 kartic, kako bi jih razdelili na neke, po nekih, oziroma po nekih točno določenih pravilih, kako poiskati nek podatek, kako poiskati pot do nekega cilja, neke postopke, ki znaš speljati točka A, B, C, D, E, oziroma kako to narediti, to je pravzaprav programiranje. Vi seveda ste poklicno deformirani, ker vidite programiranje samo koda in imam problem, ko mi je eno dvopiče tam ne manjka in ne dela nekaj, imate potem problem. Ja, mislim, to recimo, za kar si pri Codeweeku, pri tednu programiranja prizadevamo je pač širše, ne, govorimo o računalniških veščinah oziroma računalniškem mišljenju, o tem, da kot ljudje, kot državljani razumemo, kako deluje naprava, razumemo, kakva je vloga programa, kakve recimo tudi predsotke lahko neka programska koda vsebuje v pozitivno smer ali pa v negativno smer, ne, predsotke. Govorimo o algoritmičnem mišljenju, ne, to, kar je Benjamin prej izpostavil, ne, zato, da se v bistvu nauči otroci logično razmišljati, svoj problem razrezati na neke korake in potem ugotoviti, katere korake treba narediti, da pridejo do svoje rešitve. Ne. In tudi recimo, jaz ne vem, oziroma ne vem, če je tisto, kar recimo bo rešilo slovenski šolski sistem, da uvedemo računalništvo in informatiko kot obvezni predmet. Vsekakor pa morajo biti te vsebine prisotne pač skozi celo osnovno šolo. Ne. Lahko v sklopu drugih predmetov, ne. Sej ni treba, da zdaj rečemo, da je to računalništvo, ampak lahko pri matematiki del tega pokrijemo, pri geografiji, ne, imamo čudovite pač baze podatkov o državah, ne, in lahko recimo učenci sami za svoje seminarske raziskovalne naloge s pomočjo tega, da se naučijo nekih osnov programiranja, izdelajo vizualizacije teh podatkov. Ne. Pri zgodovini vem, da nekatere, ena srednja šola v Ljubljani, vem, da že uporabljajo tak princip. Ne. Učitelji angleščine recimo včasih učijo tudi, ne vem, z mikrobiti programirati otroke in jih tam učijo angleških ukazov v programiranju. Ne. Tako da da se na različne načine, kar je pa važno je, da se pač opolnomoči mlade, ne. Torej, take kot ste vi, pa še mlajše, ne, da bodo ne samo konkurenčni, ampak da bo znali tudi to, kar pravi Benjamin, varno uporabljati tehnologijo in pa predvsem, da bodo lahko participirali v naši informacijski družbi, ne, da ne bodo ostali zdaj pač nekje na robu. Ne, pač, in če bomo to v bistvu skozi celo generacijo pokrili, ne, če bomo to uvedli v šolski sistem, to pomeni, da niti podeželje ne bo ostalo na obrobju. Ne. Jaz lahko pač povem, ker imam podatke oziroma smo delali raziskavo o tem, koliko recimo povpraševanja po tečajih programiranja recimo za mlade, pa zdaj spet bom rekla digitalnih veščin, no, da ne bomo samo o programiranju govorili. Ne. Povpraševanja je veliko, zanima otroke, zanima starše, ne, ampak ponudbe je največ v mestih, ne, se pravi v Ljubljani, v Mariboru še nekaj, ne, nekaj malega smo v Celju naredili, ne, vse ostalo pa pač stoji, ker je pač ne, taka situacija. Ne. Če to spravimo v šolski sistem, damo enake možnosti vsem mladim.